hladilniki in zamrzovalniki. Ja, to so ene tistih aparatur v gospodinstvu, pri katerih lahko temperaturo reguliramo. No, za sam nadzor temperature pri novejših hladilnih sistemih to upravlja tale, kaj je temperaturni senzor, pri nekoliko starejših pa takle termostat. Kadar ta odpove, ponavadi seveda hladilnik noro hladi oziroma zamrzovalnik zamrzuje, takle noter se fino nabira led, mašina laufa, v enih primerih se tudi sam tale kompresor lepo pregreva, pa se potem ugasne. Položnica za štrom bo taka, da vas bo na red vrgl, skratka, to so neki taki simptomi, ki pridejo ob nepravilno delujočem termostatu. Zdaj tak je. Sam takle del je nekje 15 do 20 evrov, razen če gre za kak opasen nemški hladilnik ali pa kaj, ne, tam se ve, kakve so cene delov. Je pa tako, sama menjava termostata spet ni tako komplicirana, a vendar je potrebna previdnost, ker je tukaj noter v tej žici plin, freon in tudi nekaj spretnosti. No, zato sem danes tukaj jaz, tako da mi bomo zdaj šli tole lepo pošraufati. Pred popravilom vsake mašince potegnemo kabel iz električne napeljave. Dober, zdaj tale led, ko se nam je takle noter nabral, ja, super je, lahko ga spravite ven z fenom, z kuhinjsko kako lopatko leseno, ne ga pa srati s kakimi temi železnimi izvijači pa špohtli, zato ker se lahko tole poškoduje in potem se izolacija poškoduje in pol to vse, ne vemo, če neki ne dihta, pol to ne velja. Kaka takale plastična spatola je čisto redo. No, nekaj takega, ne, seveda se pol police ven vzamejo, pa kakšna boljša polovica to spuče. Mi se bomo pa pač zdaj, potem ko tole sčistim, lotili termostata, ki se nahaja tukaj notri. Pa tule vidim, da je tole tudi nekdo že neki štako pa popravilo, ker tole je kar zaliman se naprej. Fino. Ja, tako je, pri hladilnikih, ne sploh trpi, to je zdaj že vse na klipsne. In ker je to noter hladno, je tudi plastika bolj krhka. In je zato res treba tukaj na te klipsne gledati z veliko previdnostjo, da kaj ne odlomimo, ker potem to ne bo držalo. In zdaj v tem primeru bom moral improvizirati. No, potem, ko se je to odmontiralo, oziroma v našem primeru odlepilo, je prva stvar, ki jo naredimo, da se tale gumb za nastavitev temperature, oziroma mrazu vzame dol in tukaj je potem matica. Tako kot je tudi tukaj na termostatu, pride tudi pri novem že zmontirana gor in ta drži termostat v nosilcu in se takole odvije. Tako, evo. To zdaj ostalo lahko ostane, tako je, lučka, gledamo pač do tega preveč ne tresemo, da nam bo žarnice še prej odnesli. No, to je pa zdaj to, kar moramo mi zamenjati. In zdaj, pri ta starih, res v njih ta starih hladilnikih, je to bilo tako, da si mogel iti na zadnjo stran, pa tam malo en nosilc odhaklati. Zdaj pri teh je to kar speljano noter. Tukaj zdaj pri tem vidim, da v bistvu ima tole distančno tako plastiko gor, da se točno ve, dokot je treba to celotno kapilaro porinati. Jaz to zdaj vsem sam pokažem. Kadar imamo hladilnik, ki ima več te žice zunaj, si, ko menjamo termostat, zaznačimo, dokot gre ta žica. Oziroma, dokol globoko je porinjena not, zato, da bo potem sam hladilnik pravilno odščiteval temperaturo. In to zdaj z občutkom, no mislim, da če je star termostat, ne rabimo zdaj ravno z občutkom to vse skupaj ven potegnati, ampak takole. Je hladen. Tako. Zdaj si pa vzamemo našega prijateljčka, telefon in si zaporedje žic poslikamo. To je najlažje za hobi program. Takole. Da bomo potem vedeli, kako zmontirati nov termostat oziroma žice na sam nov termostat nazaj.
Tako. Mi smo si sicer zdaj tu zaznačili, šolsko. Ta del moramo obvezno dati potem nazaj pri montaži novega termostata. Ravno zaradi tega, ker je to tudi izolator pri teh električnih delih, da ne bo kakih kratkih stikov. Zdaj zgledaš kar v redu. Pitaj Boga, kva ti ne paše. Nema veze. V glavnem, no zdaj pri montaži novega pa je tako. Aha, ena stvar še. Preden gremo montirati ta novega, vkolikor imamo mi tule kje gor led, ker je seveda od hladilnika do hladilnika odvisno, kje se ta cela kapilara nahaja, če je tukaj gor led, se mora potem v takem primeru hladilnik pustiti odprt nekje 24 ur, da bo vse to se stopil, ker zakaj? Led v bistvu je tudi neke vrste termoizolator in če mi to takoj damo nazaj v led in tako naprej, tudi sam termostat ne bo pravilno bral temperature. In ta del je zdaj res treba nežno in z občutkom vzeti na razen. Bomo še potem not zravnali, ne? Vsem. Zdaj pa gremo zmontirati termostat, nov termostat v luknjo. Tako. In zdaj, če si ne bi poslikali, bi mogli gledati, kje žice pridejo. Za eno vemo definitivno, aha, to je vzemljitev, to je v redu, to ni tak problem. No, kje si? Evo te. In potem vemo, kako samo zadevo zmontirati. Ja se vem, da sem se odklopil. Mimogrede, vam to zdaj tudi kaj razložim. Včasih sem tudi jaz malo šašal, smo ljudje. Recimo pri unih majhnih hladilnikih, podpultnih, se bo nekje tukaj nahajalo zemljitev, pa potem dovod, oziroma dovodna in odvodna žica. Zdaj pri teh, ko imajo pač tudi ta gumbek za super zmrzovanje oziroma hlajenje, je potem sta v bistvu dodana še 1 do 2 konektorja, zato vas naj to ne zmoti. Le pomembno je, ko gremo kupiti tak termostat, da povemo, oziroma najboljše, da gremo kar z njim v trgovino, ali povemo artikl ali serijsko številko, skratka, da bodo trgovci vedeli, kaj nam morajo prodati, zato ker če bi zdaj v tem primeru mi kupili narobe termostat, ko ima tukaj samo 2 priklopa, same te ostale funkcije ne bi delovale pravilno in tega nočem. To je trud, te hladilnike, šraufa, vse veste, kak je. Termostat lahko sami zamenjamo, lučko lahko sami zamenjamo, smer vrat, neke take stvari, ampak če pa odpove kompresor ali pa če spusti plin, tega ne moramo narediti sami, zaradi tega, ker je potrebna določena tehnika, oprema oziroma orodje in tega pač mi doma nimamo. Dobro. Tole vse skupaj da lepo not. Aja, Siniša, joj, kaj pa ta? Imaš že tu. Neki šparaš. Lahko date staro matico, lahko date novo matico, sam ne bi tako jaz, prej vzamite dol, da bo vam šla vse skupaj not v samo ležišče. Tako, koliko je šlo, zategnemo na roko, pa vzamemo še takole klešče. Sam ne preveč, ko ste rekel, kakva plastika je, no, ker pokajo. Tako. Gum za izbiro bomo vrnili nazaj. Odlično. No, zdaj pa tegnemo še žico tam naprej, dokler lahko. V tem primeru bi zdaj naredili klik, ampak ker je to nekdo zlomil, moramo biti še malo impro lige. V tem primeru vidim, da eden je celo takle ostal malo gor in ga bom zalimal z
sekundnim lepilom in bomo videli, kaj bo, drugače bomo pač naredili po njihovo, pa bomo dali selotejp prek, pa je, zdaj že tak cel hladilnik tako liman. Takole. No, kam divjaš? Zmešam se. Tiste, ki ne veste, pač to, sekundno lepilo. Vsi poznamo, že ne druga smo se spoznali z njim, ko smo si prvič iz radovednosti prste zlimali kot otroci. To je pa aktivator, to je pa v bistvu samo reaktant, da sekundno lepilo v čim krajšem času zategne. Tako. Tukaj smo tudi pozorni, da vse žice lepo damo noter, da nam ne bo vse skupaj štrlel. Evo ga! Ni sicer, da bo to zdaj orang držal, ampak en tist mali štiftek, ki smo ga zalepili, je naredil svoje. Je pa tudi zdaj tako, mislim seveda, se da takle popraviti z selotejpi, z lepili, ampak to so tudi res stvari, ko stanejo, če le vemo artikl, pa da imamo, da to nesemo v trgovino z rezervnimi deli, nam bojo to pač prodali novo in ne bo treba imeti poliman in to je to pač tista ena runda v gostilni manj, pa imate novo plastiko v hladilniku. Anyway, to je v bistvu to, kako se menja klasičen termostat na hladilniku. Hladilniki so res nepogrešljivi aparati vsakega gospodinjstva. Fajn je, če imamo kaj noto njih zadati, a tudi fajn je, da znamo za njih skrbeti in da leti fajn delajo. Položnica ne bo potem tako grozno. Termostat na hladilniku zamenjati, to se pa itak da. Se vam je dopadel video, ne? No, ker vsi vse tako radi lajkamo in komentiramo, ste seveda vabljeni tudi k temu, prisrčno ste vabljeni tudi k deljenju in pa da se mi slučajno niste pozabili naročiti na naš YouTube kanal. Za konkretna vprašanja smo vam na voljo na Facebookovi strani Kam ste stari, kjer vam bomo serviserji rade volje priskočili na pomoč. Če se vam kje zalomi in prije teta panika na obisk, hitro skočite na našo spletno stran www.zeus.si, kjer najdete seznam ta dobrih serviserjev v Sloveniji. Vam pa povem, da se vam res splača slediti tudi našim preostalim akcijam na Facebookovi strani Šestno poraben, ker saj veste, itak, da se da.